Hvala za besedo, predsedujoči. Glejte, ker se imam za levičarja, si seveda ne dovolim, da bi kdorkoli govoril, da so moje vrednote izrojene. Lahko mi, ker smo ustavna parlamentarna demokracija, reče, da so protiustavne. In mi to argumentirano dokaže. Jaz tudi za gospoda Grimsa pa za radikalno desnico slovensko ne rečem, da so njihove vrednote izrojene. Pa ne bom nadaljeval stavka, da bi mogoče lahko pa se ugriznem za jezik, prvič. Drugič, ne bom dovolil, da nekdo levici zlasti mojim mlajšim udim očita, da bi tudi lahko kaj delali. Veste, vsi ti moji mlajši prijatelji niso rojeni zlato žlico, so garali skozi življenje. So imeli tudi otroke, so bili nezaposleni. Kako se jaz spomnim, o pahorju se Janša celo življenje svalka po politiki. Dobro, nekaj tam za časa z SMS-a je z Bavčarjem pa Kirnom delal prvo privatizacijo, mikroada, tam so se naučili s tujim po koprivah mahati, ne. Levica tudi svoje otroke ne zaposluje v energetiki, gospod Tanko, državni, kot vi in Janša. Tudi jaz svoje otroke nisem zaposlil, pa jih imam že kake, ki bi jih lahko v tem parlamentu ali Evropskem parlamentu. Pa nimam nič proti vsej naši deci. Otroci si ne izberejo staršev, še zlasti ne politikov. Poznam nekaj otrok politikov, ki nočejo niti slišati za politiko. A veste, ampak ob vseh na vse zadnje kvalitetih mladih ljudeh, ki zelo dobro vladajo zadeve EU, da se tam zaposli nek sin srednjo šolo, pa se temu reče, da je to pomoč Janezu Janši strani EPP-a, mislim, ugriznite se v lastni jezik, pa če rabite metlo, vam jo grem jaz kupit, pa pričakujemo pravičilo magistra Grimsa. Hvala. Hvala za besedo. Jaz imam veliko očesa, zelo dobro poslušam. Gospod Grims, verjetno, ki je moral uporabiti ves čas, je govoril o Hajeku, je govoril o Luka mestu, je govoril o levici, je govoril o izrojenih vrednotah levice, je govoril, delajte tudi kaj in seveda je govoril o vsem živem ob temi, kaj je bila vsebina tega. Mislim, malo avtocenzure, pa tudi, če že ne avtocenzure, malo avtorefleksije bi bilo potrebno. Še vedno pričakujem, da se mi gospod Grims opraviči za izrečene besede o mojih izrojenih vrednotah. Hvala. Vete, kot sem že rekel, ker se lahko razpravlja vsem. A lahko začnem razpravo ali ne? Prosim, če začnete. Zakaj me moti? Večino slabega, kar sem se naučil v tem državnem zboru, sem se naučil od gospoda Tanka, ki je 18 let lene sestal že več kot 1 milijon evrov. Odgovorno je rekel gospod Tanko. Gospod Lisec je rekel skropucalo. Res je, številni vladni zakoni so bili skropucalo, ampak od nekoga, ki je 18 let tukaj in od Lisca, ki je od leta 2005 tukaj, najprej kot strokovci in tako naprej. In od stranke, ki nas je stala, pa si pogovarjamo o stroški, gospod Grims, že nekaj 10 milijonov evrov, od leta 1991 bi pričakoval, da predlaga zakon, ki ni skropucalo. In to je bilo iz stališča levice. Ta vaš zakonodajni predlog je skropucalo. In kot tak ga ne moramo sprejeti ta mandat, zakaj? Ker ne bomo na isti seji mogli obravnavati druge in tretje obravnave, ker bo preveč amandmajev, ker gospod Tanko zelo, zelo dobro ve. Ampak se seveda kot izkušeni politik dela neumnega. Odposlušal sem in celo vašo sejo o stanju slovenski vojski, celo vašo sejo o čem že o prihodnosti Slovenije, ker je največji problem kitica zdravljice in ker bo gospod Janša govoril, da bo on spravo dal, odposlušal sem celo tukaj zdaj tle in neko osnovno spoštovanje bi pričakoval od ljudi, ki tog časa sedijo v državnem zboru. Na vse zadnje nisem pa edini, ki ima akademsko izobrazbo. Ne? Vsi mi vi imate tam doktorja, ki vam vodi stranko, Grims ima magisteri, Logar ima doktorat, Vinko ima doktorat, ampak Tanko, vi sem nabijate k nekaj ni tako, kot bi vi radi, sočasno nabijate o četrti industrijski revoluciji, ste pa največji antiintelektualc, ne le v Sloveniji. Dajte si pogledati ogledalo enkrat.
In če so gasilci to gledali, bojo glasovali za Desus, mogoče za Levico, mogoče bi za NSI, če bi jo Ljudmila volila, če so pa pameti, bojo pa ustanovili lastno stranko. Hvala za besedo.